Tame, gospodje reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. V našem mestu v zadnjih dneh po raziskavi lokalnega časnika veliko prahu dvigujejo čokolade. Te naj bi namreč ne bile 100 gramske, pač pa 80 gramske, pri ceni naj se ne bi veliko razlikovalo. Mariborčanke in Mariborčane pa je tudi razburilo, da se jim ponuja priljubljena čokolada narejena v Bolgariji, ne pa v zahodnji Evropi, kot smo seveda nekako vajeni. No, danes imam izjemno priložnost, da soočim dve mnenji, namreč podjetja, ki proizvaja to priljubljeno čokolado, se ravno v Mariboru mudi na delovnem obisku predstavnik, in sicer je to gospod Josef von Grüningen iz Švice. Guten Tag! Grüezi miteinander! No, dajte meni besedo. Ja, pa gospod, ne, gospod Milič iz... Ne, da mimo vrste, ker tako vemo, da jaz vam ne morem nič dati, on pa vam lahko napoli. No, dobro. Ja, no, kufer, vam vse sem videl prej. Ni res. Ja. Iz inicijative za zaščito potrošnikov, torej gospod Milič, dobro dan tudi vam. Ja. Gibanje za zaščito. Pardon, gibanje, ja. V vašem gibanju... Treba je povedati najprej, da gre za 18 gramsko čokolado, ki so oni prikrili. Se pravi, vse iste pakonge, iste akcije, ono. Kako bo zdaj ti na prvi pogled vidjel, da ni 100 gramska? Ja no, ne, na zadnje tam jasno piše na embalaži, ne? Tudi vi opozarjate, da moramo potrošniki biti pozorni dan danes, na vse, ne? Kaj vi hojite z lupo po trgovini? Spovečevalnik, kdo bo to prebral? Čujte, jaz sem vojski dobil 6 dni nagradnega, na gađanju. Svoje tarčo vse černo, pa koliko so mi metki ostali 6-7 makedonca, da 3 dni dobil. Sem trofo. Pa ne, ja vidim tega, koliko gramska je. Naj mi to govorite. No, prav je, se mi zdi, da damo besedo gospodu von Grüningenu iz Švice. Ja, reči. Bitte Švece zi langsama. Ja, no, to ni res. To ni res, ne? Ja, gospod je v bistvu rekel, da počasi bolj govorite. Glede, ne, to ne morem se s tem strinjati. Zaradi tega, ker, glej, ljudje kupujejo, to ne smem reči kaj, ker zdaj še ne, zravno reklamo je delo, dobijo pa Jordanko. Razumeš? Strdi me lešniki, kje je bugar moj lešnike, vredi? Ste vi zmešani? To naj pove, toga vraše, nemo zdaj vrit leže, razumeš, prepa ti je puno, vse imaš vijolično v avto. Ja, nič mi ni polno. Ja, naj lečko pove, zdaj kaj misli. Von Grüningen, her, ja. Entschuldigung, wie ist Ihre Name? Glej, Stojčko, ne nam izpreminjaj teme. Pračo, kak vas je ime? Ja, ne vem, samo zakaj pa temo spremenjam, ne, naj pove, zakaj imamo mi Jordanko v trgovinah na mesto neoriginalne. Mislim, kaj zdaj se tu dela norca? Bala, ko reči, to kaj te vprašal. Von Grüningen, je, gospod. Ja, dobro, no, sem vse eno, kaj zdaj? Woher sind Sie? Entschuldigung, wo ist die Toilette? Žnivec. Ja, ne, gospod Sprašek, je vec. Žnivec, ne more biti isto, ker sem imel eno pa drugo na mizi, razumeš? Tam dobi skoraj za isti gram, 20 gram v večjo, pa še to pisati v lapah. Bugar pa ti ostane, no, da si dol čohaš po nebu, do, kaj mi govoriš? Kaj se lažeš? Povej, Stojčko, če misliš ali pa ne? Lenzi minru. Ne, s tem pa se apsolutno ne morem strinjati. Res, pa je samo rekel, če mu lahko mir date. Ne, glej, mi bomo šli do konca, ne mu tega pustili, razumeš, ker tu potrošnik trpi. Mo pač drugo kupovali, kaj za? Dobro, hvala lepa obema, da se nič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Danke, Herr von Grüningen. Ich wünsche Ihnen schönen Tag. Ja, Lečko, dobro.